samo ali tole zrihtam, pa sem to vlekla stokrat. Še finiš, pa smo. Smo že. Sam tole zrihtam, pa vam takoj do konca povem. Hej, jaz sem Ana in dobrodošli v sezoni dopustov. Mini bitke! Včasih je treba na prvo mesto postaviti koga? Sebe. Zato vam bom danes pokazala recept za mini pitke, ki jih lahko pojeste kar sami v viseči mreži. Evo, zdaj pa dobrodošli tudi v Guda Fooda kuhini. Ogromne pite za celo družino so sicer ful fajne, ampak a niso vse mini stvari ful bolj luškane kot velike? Živali, nogice, tale žlička, možgani. Tudi tole je ena mala stvar, ampak prinese pa lahko veliko veselja. Lidlova vrednostna kartica za 30 evrov. Poglejte video do konca, pa vam povem, kako jo lahko dobite. Recept je super preprost, tako da je ful primeren za poletje, ko se nam od vročine itak nič ne da. Za nadaljevanje potrebujemo eno takole malo večjo posodo. Notri stresemo 200 g mletih mandljev, 60 g kakava v prahu, 2 žlici konopljinega medu, 90 g stopljenega kokosovega olja in zmešamo. Lahko žlico, lahko z električnim mešalnikom, glavno je, da na koncu nastane enotna zmes. Če je zmes presuha, lahko dodate še malo kokosovega olja, če je pa premokra, dodajte pa še malo mletih mandljev. Maso razporedimo v takšne silikonske modelčke za mini pite. Pomembno je, da jo s prsti dobro pritisnemo ob dno pekača, potem pa hop, v zmrzovalnik za približno 15 minut. Smo že na pol poti. Ta čas, ko je pita na hladnem, bomo pripravili najboljšo karamelo. To sem že rekla in bom še stokrat. To bo najboljša karamela v vašem življenju. Najprej v ponvi združimo 40 g masla in 15 g kokosovega olja. Potem dodamo 90 g kokosovega sladkorja in mešamo približno 1 minuto. Za zaključek dodamo še 4 cl sladke smetane in mešamo. Mešamo, dokler ne nastane tole. Še finiš. Pa smo. Domačo karamelo zdaj direktno vlijemo v silikonske modelčke. Dodamo še koščke nesoljenih pistacij in sušene jagode z Lidlove lojtrce domače. Te lahko jeste pa tudi kar same. To gre zdaj za vsaj 2 urce še v zmrzovalnik in ne pozabite, 15 minut pred njih postrežete, jih vzamte ven, da se malo zmehčajo. No, tole je vas zasluženo. Napište mi spodaj v komentar, katera sladica v pomanjšani obliki bi bila za vas najboljša, dodajte hashtag sladki petek in tadam, ste v žrebanju za Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. Hvala vsem, ki ste ostali do konca videa. Če želite še več mojih receptov, kliknite na subscribe gumbek tamle spodaj in se vidimo naslednji mesec. Čau! Pa!